za življenje. Prav lepo pozdravljeni in dobrodošli v oddaji za življenje, v kateri danes, čeprav smo napovedovali doktorico Katarino Kompan Erzar, gostimo doktorja Janeza Sečnika in zdaj, doktor Janez, vas prav lepo pozdravljam in se zahvaljujem, ker ste danes prišli in boste z nami. Ja, dober dan. Ste specialist zakonske in družinske terapije, trenutno ste zaposleni kot svetovalec na področju obvladovanja čustev, gradnje pozitivne samopodobe in reševanja problemov znotraj projekta Gradimo mostove v družinskem in mladinskem centru Cerklje. Pa se najprej ustaviva na tem vašem delovnem mestu, ki je dragoceno pomembno in če je kdo v stiski, pravzaprav lahko dobi tam brezplačno pomoč. Ja, tako je. Dobrodošli, lahko pišete na, pač ta mail, ki ga najdete na strani DMC-ja, a ne v Cerkljah. Je nekaj čakalne vrste, ampak potem, ko prijete na vrsto, je pa 12 srečanj pač vam pripada. Tako da, kdor je v stiski, kdor bi rad se pogovarjal, ali čud, da se nekaj zatakne v življenju, ali da nekih čustev ne uspe predelati, jeti skozi, žalvati, pač dobrodošli, bomo skupaj iskali načine. Rekli ste torej za vse, a ne, odrasle, mlade, ja. V vseh različnih situacijah, ki jih doživljamo. Tako. No in zdajle, doktor Janez Sečnik, smo tik pred prazniki, ja. Čeprav se že ves čas govori in oznanja ta veseli december in vendarle veselje prihaja, se rojeva zdaj. Veliko je zunanjih priprav, potem so tu še te notranje duhovne priprave. Pa se malce ustaviva najprej pri tem, kakšni so temelji priprav, duhovnih in tudi zunanjih. Zdaj, jaz mislim, ne, kot psihoterapeut je super, da najprej opazimo sebe. Kje sem jaz s svojimi občutki, svojo utrujenostjo, svojo izčrpanostjo, lahko čisto na telesni ravni se že to vpašam, imam že slab spanec, bolj kar je konc december, če sem družinski človek, če imam družino, je verjetno še v povezavi z otroki, z vsemi nastopi decemberskimi šolskimi dejavnostmi, ocenjevanji in lahko je fajn, da opazimo pri sebi, pa sem že prestrašena, sem zaskrbljena, se že počutam izčrbenka, a sem že zamerljiv postajam, a mi že vse na živce, a ne uspem poskrbeti za svojo prehrano, ali uspem poskrbeti za higieno, a kritiziram skozi sebe pa druge, ali sem skozi pod enim pritiskom. Fajn je, da za začetek opazimo, kje sem jaz, kje je moje telo, kje so moje čustva, moje misli, in kje se je tudi moj duhovni svet potem? Koliko imam še odprtosti za druge, a čutim še hvaležnost, a sem še vesel, da živim. In tako naprej, kle se začnejo pa, koliko imam še tega horizonta svobodne volje, a se počutim kar ujet v nek mehanizem, v neke odnose, kjer mi v bistvu se vse skup dogaja bolj sam še ena, če rečemo, kar ena taka, v angleščini iščem slovenski izraz, rečemo neko utrujenost, izčrpanost. No. Vi se ukvarjate s čustvi, zdaj tule se mi zdi, da ob praznikih ta čustva eksplodirajo, pa ponavadi v eno smer ali v drugo. Ja. Težko ujamemo tisto. Zdi se mi, da smo nekje med euforijo in depresijo, tiste srednje poti pa ne najdemo, kako naj se vendarle naravnamo, ker ta srednja pot je pa verjetno najbolj primerna za to, da sobivamo z vsem in z vsemi. Mislim, da je dober, da prepoznamo pritisk. Mislim, da je pritisk en tak občutek, ki se nam prebuja, pa ga lahko spregledamo zelo hit. Namreč pritisk, kakšen naj bi bil Božič, pritisk, kakšna so pričakovanja družbena, pritiski, ne vem, ne nazadnje od sorodnikov, pritiski v zvezi z obiski, ne vem, zdarili z, ne vem, en kup je enih pritiskov, ki se nam zdi, da jih moramo mi zadostiti, da moramo mi se odzvati, da moramo vsi vse poštimati. In seveda, klej na zadnje še pospravljeno stanovanje, ne? Tako je, ja. Tako da, vprašanje, koliko mi ta pritisk prestrežemo, koliko se ga zavedamo in koliko, a gremo mi s tem skupaj, s tem pritiskom v ta tok, a se rečemo, ne, ne, meni so več pomembni lepi odnosi, meni je pomen, da bom ženo zjutri lahko sosedil na kavč in popil kavo. In če gre ena ura za to, super. In če žena reče po eni uri, ej, Janez, a bi še en kofe spila, pa jim še enega skuhati. In to je to. In če zaradi tega, kaj je kakšna potica naopečena, pa še piškotki, pa še pa še tret, pa pač ne bo.
Pomembni so odnosi, pomembne, kako se mi počutimo ob teh praznikih. To je pomembno. In če gremo samo to agonijo, tega pritiska, teh napetosti, ki jih imamo čisto mi navznotraj ali pod zunanjega okolja, potem pač na koncu seveda bomo pač pod pritiskom, ne, in bomo delali na podlagi pritiska in težko govoriti o sproščenih praznikih, težko je govoriti o družinski povezanosti, če smo vsi živčni in pod gasom, ne. Tako da res je nujno, da vzajamo zrak in da malo pazimo, kje smo in kam mi želimo usmeriti zdaj ta čustva in bomo mi plavali s nekim tokom, ki nam ni všeč, ali imamo pač toliko svobodne volje, da lahko mi to ladjo zasukamo, tako kot bomo mi hoteli. Imamo škarje in platno in mi smo akterji odnosov, kako bomo mi svoje telo, svoje misli, svoje čustva usmerjali, to smo mi akterji. Tlej nikam prelaga drugam odgovornosti. Ker potem hitro postanemo žrtve v tej vlogi, se pa ponadi tudi kar udobno počutimo, ne? Ja, vloga žrtve, ja. Ne, seveda, vloga žrtve je hitro, ja, in pol smo jezni na druge, seveda, jih začnemo kritizirati, ker premal delajo, ker ne naredijo to, kot smo mi, ker smo mi že toliko pospravili, on pa še zmernačni in sem spet bogi in spet se mi krivica dogaja in to pa ni glih tist Merry Christmas, ne? No, zdaj tudi to, a ne, vse te naloge, ki so danes, verjamem, če bi zdaj lahko pogledala, v domove se postavljajo jaslice, božična drevesa, pa pospravlja se, pa peče, vse mogoče vonjave bi prepoznali, pa upamo, da tudi dobro volijo, pa kakšne težke besede. Ja. In zdaj tu si verjetno potrebno in nujno dogovoriti, kaj kdo naredi, zakaj kdo odgovoren, da ni potem, ne vem, mama, ki si je zamislila, da mora biti 10 vrst piškotov utrujena in jezna, ker nihče ni niti opazil, da jih je letos 10, 5 več kot lani. Jezna na očeta, ker je pa samo postavil jaslice, pa ona ni opazila, da so, ne vem, drevesa letos drugače ali pa, ne vem, nova votlina. Otroci potem spet vsak po svoje. Verjetno je dobro, da si čisto načrtno organiziramo ta dan. Ja, sigurno pripomore lahko nek urnik, ki ga naredimo, neka organizacija, tako, kot ste omenili. Krati pa moramo mi svoj notranji svet odorganizirati. Ne? Kam bomo mi prepoznamo, se lahko vrnem spet na to, a prepoznam, kje sem jaz sabo. Ker če jaz sebe prezrem, pa svoj notranji svet, ne še taka organizacija, pa zapisan urnik ne bo rešil. Ne bo rešil, ker bomo prejasli spet na istem kamnu se spotakne neki naši lastni razdražljivosti, živčnosti, napetosti in se lahko slab konča. Siguren je pa fajn, če planiramo, če organiziramo, seveda, da ni vse skup sama improvizacija. To pripomore, čist didaktični pristop, bi rekel mi v šoleri. Ja. No, sej, rekli ste pa, ves čas povdarjate, kje sem jaz. Zdaj pa, če smo že dlje časa v slabi koži, verjetno je težko pričakovati ali pa neumno bi lahko rekli božični čudež, da bo kar vse v redu. Ja, zato je dobro, da si vzamemo čas zase. Zdaj vem, da smo tik pred praznik in zdaj le govori čas zase. Ja, ampak, ja, fajn je, pa pejte popolne na sprehod danes. Boljš, kada not vsi ste na temu, kjer okna še niso pomita in dokdaj že bojo. Sigurno je boljš, da vzamemo neko dejavnost, ki nas bo umirila, ali pa si vzamemo čas za molitev, čas za branje knjige, ne vem, da gremo magar s prijateljico nekam ali pa sami, če nam to skratka tiska, čutimo, da lahko mi najdemo nazaj en stik s sabo, da bomo lahko tudi ohranili stik s drugimi in stik s Bogom. Kjera dejavnost je tista, to pa vsak posameznik najbrž zase najbolj ve, kaj pri njemu najbolj učinkuje, na kjere vire se opreta, ne? Nič 1-512, 10-00 je naša telefonska številka. Doktor Janez Sušnik je z nami v studiu in seveda bo odgovarjal tudi na vaše vprašanje, če boste karkoli vprašali. No in če greva naprej, lahko se zgodi, da no, danes je še dan priprav, pa potem jutri, a ne, ampak jutri je že nedelja, tako da nas bo to malce že umirilo. Kaj pa se bo zgodilo, če ne bo tako, kot smo se domislili, če bo šlo kaj drugače? Mislim, če govorimo na nivoju čustev mi nikoli ne moremo kontrolirati in nadzirati v smislu, kjera čustva se bojo prebudila, kdaj se bojo prebudila, koliko intenzivna bojo. Klepa čitak je skozi to prepuščeno. To je naše avtonomno živčeje, mi nad njim nimamo nadzora.
Tako da lahko se vse sort odpre, lahko da bomo razočarani, pa bomo spet kljub trudu, kljub žrtvovanju, kljub ne vem, kjerim manevram, na koncu seveda praznih rok ostalo v smislu, ne bomo doživeli sreče, ne bomo doživeli hvaležnosti za vse najbližje, ne bomo doživeli, ne vem, enega veselja nad Božičem, nad odrešenjem in tako naprej, ne, kaj je med nami. Se zato je toliko pomembno, da sebe ne spregledamo, da se ne prezremo, ker drugače, ko gremo enkrat čez sebe in gremo v smer žrtvovanja in nekih krepostnosti in mislim, ko enkrat gremo v to smer predelč, pol smo sebe že zatajili, smo ratali od sebe odtujeni in tam zgubljamo stik s sabo in na konc bo skor zihr nekaj se zgodil, ko nas bo pa spodnesel, neka kaplja čez rob bo prišla. Zato je super, da delamo to, kakor so naše zmožnosti, to, kakor zmoramo v danem momentu. Ne? Je tudi rekel že sveti Ignacij Lojolski, ne, je rekel, za duhovne vajo tišine, ne, je rekel, najprej je treba naspat, najest, da se misli malo umirijo, a ne, da nehajo šibati tiste naše kompulzivne nekaj to, kar živimo v sedanjem svetu, ne, vse te stiske od služb do otrok, do ne vem kaj, to se mora malo polešti, pa pa se da naprej zadihati, pa tudi malo usmeriti v bolj duhovno, pa da lahko doživimo lažje še kaj lepega. Malo se mora telo umiriti, pa možgančki in tako naprej. Tako da, fajn je, če si ta čas ob pripravi vzamemo, ne pa, da gremo s četrto prestavo v potice, pospravljanje, ne vem kaj vse, in na koncu bomo zmatrani utrujeni in pol malo na glavo postavljeno. Nič ena, 512, 10, nič, nič je telefonska številka, z nami je dr. Janez Sečnik, se upravičujem, dr. Janez, prele sem vam zamenjala priimek. Lahko karkoli vprašate, pokličete in seveda se z dr. Janezom pogovorite. Lahko tudi pišete na studio@ognisce.si, če se ne želite izpostaviti in seveda bomo prebrali vaše vprašanje in dobili boste odgovor. V praznikih se rišajo potem, ko gledamo vse te oglase, lepe podobe, vse okrašeno, zunanjost je popolna. Mnogi pa vstopajo v te praznike tudi, ne vem, z novimi diagnozami, bolni. Mnogi bodo žal osamljeni. Mnogi osamljeni, čeprav obdani z vsemi, ne vem, tako več plastno bo in je. Ja, meni je hodo za vse tiste ljudi, ki to osamljenost doživljajo, ker to je res nekaj neprijetnega. To je res nekaj neprijetnega, da se med vsemi temi milijardami ljudmi počutiš samega, ne? Da si sam med ljudmi. To je hodo, to je grozen, je pa tako. Nekdo živi neko osamljenost že od nekdaj. In ob praznikih pride ta osamljenost toliko bolj intenzivno še na plan. Tako da lahko se o tej osamljenosti tudi vprašamo, oziroma vsak posameznik je doživlja, zakaj se meni zmeri to zgodi, zakaj se meni to dogaja in skuša to svojo zgodbo ali razumeti, ali da se mu ena jeza ne nazadne prebudi, ki mu je lahko zelo aktivno čustvo, ki ga bo usmeril v neke aktivnosti, ki ga bojo vodile v neka druga občutja, ker ni tako, da je sam prostrana osamljenost. Ne? Druga stvar je sigurno tudi posameznik, ki so osamljeni tako drugač, imajo neke možnosti ali poklicati nekoga, ali nekoga povabiti, ali se s kom druže dobro, če ni grih na klinike, a ne nekaj hodi v diagnozi. Tako da ljudje s čas se pa tudi brez potrebe. Sami osamimo, ne? Ja. Sami osamimo, ja. Se je razlog, je. So neke slabe izkušnje v življenju, da se ne počuti posameznik v odnosih varno, mu niti ni prijetno, čeprav jih pogreša, ga je strah, ga bojo spet obsojala, bo spet čuden izpadel. Vse so upravičene zadrege. Mm-hmm. Ampak hkrati ta posameznik, če bo v teh zadregah not ostal in tičal, pa tudi ne bo nikoli Božiča pola, ne? Verjetno je najbolj pomembno, ne, da ne dovolimo, da postanemo žrtve. Tu se mi zdi ti žrtve, da tako radi zlezamo tja. No, bomo videli, kam nas bo zdaj popeljala gospa Helena iz Kamnika. Dobar dan, dobrodošli. Ja, lepo pozdravljeni. Samo na kratko bi rekla, no, kaj se je meni leto zgodil, ne, da sem prvič začela razmišljati v tej smeri, ko ne prideš, tako kot pač ste rekli, ne, pa to, pa um, pa tret, pa služba, pa naporni te, ko se v bistvu že itak cel let je tako in leta, ne. Nakar sem začela pravzaprav ugotavljati, da sovražam
sem začela sovražati te praznike in vse, kar je enostavno vsega preveč naporno, kar dobesedno ne svolgaš. No. Dobro, hvala, vas bom poslušala po radiju. Hvala, gospa Helena. Ja. Mislim, da gospa Helena ni usamljena v tem občutju. Ne? Res je vsega preveč včasih. Kaj bi svetovali? Svetoval bi, da mi posamezniki, preden pride tok del, da že zašovražimo praznike, je ogromen umestnih korakov še bilo, ki jih pa včasih prezremo. Ali pa kadar jih prezremo, pride pol do te končne točke, da zašovražimo in se nam prebudi odpor in imamo vsega dost in se več tega nočemo jeti. In preden se začnejo, čakamo, kdaj jih bo konec. Najprej se verjetno prebuja že nek nemir, najprej se neka napetost, neki pritisk, neka razdražljivost pojavlja, pol pride do neke jeze, do nekega... Skratka, gre po nekih korakih, ta čustvena pot običajno ne gre kar od nič na sto. Ne? Tako da, ja, če enkrat začnemo prezreti te vse signale, ki so že na poti, pol pride lahko to zelo delč res. Ampak še zmeri, tudi, če gospa, ne... Če prepoznala zdaj, da že prav sovraž te praznike, jaz sem slišal bolj te vse rituale, vse dolžnosti, vse te, kaj mora biti, kako mora biti, super, pa lahko se zdaj končno temu odpoveste, pa začnete živeti Božič in ga praznovati tako, kot bi si ga želeli. Tako, kot bi si ga želeli, tako, kot hrepenite. Ja, najbrž, da bi v miru nekaj naredil, da bi v miru pač spekel, če vtekaj spekel, da bi v miru šli v cerko, če greste radi v cerko, da bi v miru šli lahko svojo mami voščet, ali ne vem, kar že se dogaja v zadju. Skratka, lahko to, kar naredimo, tako da smo v enem kosu, tako da čutimo, da smo lahko to, kar smo. Ne pa, da smo raztreščeni in opravljamo samo neke dožnosti, neke, izpolnjujemo neke notranje moralne, ne vem, kaj že zahteve, ki smo jih nek slišali, pobrali in se jih navlekali in jih preprosto ne moramo več realno spraviti. Gospa Helena, kar pogumno, tudi jaz ne kupujem daril, naprimer, ker se mi zdi to, da potem ravno včeraj sem imela eno zanimivo debato, pa sem rekla, pa ti veš, kaj si dobila lani od ljudi, a ne, kolegica je rekla, toliko moram še kupiti, nisem še kupila daril, sem rekla, jaz tudi ne in jih ne kupujem, ker... In pred leti sva imela z doktorjem Karlom Gržanom prijetno oddajo, večkrat je potem tudi to povedal, kupite samo pentlice in si dajte pentlico okrog vratu, se pogledajte in si recite, jaz sem najlepše darilo zate za Božič. Super. Tako da upam in predlagam, jaz letos prisegam na te pentlice in to je vse, kar si bomo podarili in praznovali tako, kot praznujemo tudi. Zdaj, me je kdo vprašal, kako je z večerjo. Mi nikoli nismo imeli večerje in je tudi zdaj nimamo. Imamo blagoslov, nekaj koščkov potice, narezek, svež kruh in potem se podamo k polnočnicam. Tako da upajte si biti taki, kot ste in praznovati tako, kot ste. Ja. Zdaj bomo pogledali, če imamo še kakšen telefon, nič je na 512 10 nič, nič je naša telefonska, nimamo. Torej, gospa Helena, kar pogumno, najbolje, da poiščete pa tiste bilke, a ne, ki vas vendarle ohranjajo pri veselju tudi do tega praznika in da prezrete ta blišč. Kako pa sprejeti dejstvo, da torej nimamo vpliva na vse, kar se okrog nas dogaja, da je ta tok, jaz kot sem vam rekla, zdaj doktor Jane Sečnik, sem potrebovala tudi nekaj poguma, da si pravzaprav upam povedati na glas, da mi pa ne kuhamo večerje. Pa sem bila kar nekaj let v stiski. Sem raje takrat, ko so si izmenjavali recepte, umolknila. Kako si zdaj upati povedati in upati stopiti na to, da pri nas je pa tako? Ja, prvi korak je sigurno, da uspemo zaupati sebi, da to, kar čutimo, to čutimo in zakaj je bilo s tem kaj narobe. Pač to so sporočila, ki so iz našega telesa in ta sporočila, zakaj bi bila skregana, če ne nazadnje rečem, z Božjo voljo. Te misli, ki imamo, te hrepenene, ki imamo, zakaj je bilo to kaj skregan, ne vem. In seveda v preteklih generacijah je bilo veliko nekih ritualov se nabrali, ki verjamem, da so plemenite narave, a ne, postavljene jaslic, peka, potice in vsi ti rituali lahko približajo v nek praznik, nas popeljo, neko praznično vzdušje pričarajo lahko, ampak vprašanje je seveda, kakšna je pa čustvena mavrica zadej.
Torej, če to vse prežeto z enimi občutki odtujenosti in spodrezanosti in sam zato, da je ritual sam zaradi sebe, potem se kakor nima dobenega smisla teh ritualov upoštevati, ampak je treba vzeti tist, kar nam je v pomoč, da bomo lahko praznike v polnosti doživeli. In to je to. Zdaj imamo telefon, z nami je gospa Jožica iz Luč. Dobar dan, gospa Jožica. Ja, dobar dan. Dobar dan. Kako ste danes? Prosim? Kako ste vi zdaj v tem trenutku? V tem trenutku sem povricala, zdaj pa sem se ravno usedla dol in da povem nekaj, pač, kar mi je najvažnejše za ta Božič. To niso pomembne, to naše pospravljanje, nakupovanje, lučke, vse to. Res, vse to tudi sama imam rada, ampak najbolj pomembno je iskati bližino Boga. In zato sem se vsako leto odločila, da pred vsemi prazniki najprej dam Bogu prvo mesto, naredim 9-dnevnico, čeprav hitim, ampak se mi zdi, da sem tako potem polna energija, polna elana. Če pa ne zmorem, naprimer, imam že še toliko za postoriti, pa kupim potico in ne grem delati, čeprav vem, da bi bila moja boljša. Si pa sama rečem, ne bom, zakaj. Vsako leto imamo skupno kosilo, sem rekla, letos bo bolj enostavno bom naredila, tako da tudi sama lahko grem k sveti maši še na Božič, potem pa se dobimo. Ne bomo se ne obdarovali, ampak si bomo izbrali ene igrice in bomo darovali nekaj za kakšnega bolnega otročička, ker imamo vsi preveč, vsega je danes preveč na tem norem svetu, premalo pa je tega Jezusa, ki je res Božič, je samo zaradi Jezusa, ne zaradi lučk svetlobe, nakupovanje, potovanje, joj, kako se ljudje obremenjeni, potem pa se res bolan od vsega skupaj. Če pa vzameš Jezusa kot edinega kralja, pa vse zmoreš, pa prepustiš Bogu vse, kar zmoreš narediš, če ne pa pustiš, tako. Jo. To je moje mnenje. Hvala, gospa Jožica, tole pa lepše ne bi mogli povedati. Hvala za tole vaše pričevanje, bomo rekli, ne? Krasen, krasen. To bi lahko rekli primer dobre prakse, gospa. Tako. To je lepo slišati enega, da je na praznike dobre vole, poln veselja, da je lahko naredil tist, kar je želel, kar je mislil, kar vidi, da je dragoceno in da je res v praznike, da vstopate s takim angažmajem pozitivnim. Ja, hvala lepa, gospa Jožica, lep pozdrav v Luče. Ko pride dr. Janez Sečnik do teh stresnih situacij, je ponavadi dobro, da se odmaknemo, ampak naj pa zbežimo. Kakšna je zdaj razlika med tem, ko poči v nekem odnosu, naprimer, ne vem, pri večeri ali pa kjerkoli zale pri pripravah, da se zadržiš, da če nekaj ne gre, da se malce umakneš, ampak ne bežiš pa pred problemi, ki se kažejo v tem, ko puka. Ja, zdaj v osnovi, a ne, veljatko, da čustva, kadar pridejo, je super, če jih prepoznamo, če jih uspemo dati besede tem stanjem čustvenim, da znamo prepoznati, aha, zdaj pa strah, zdaj pa je jeza. In da, če uspemo to izreči pred sabo ali pa v odnosu, naprimer, ženo, ne, z bližim, da uspemo to izreči pol in če prije še do slišanosti, potem se to poleže. Ne. Taka je dinamika, pa čist nevrofiziologija. Ne. Zdaj, ja, super je, če uspemo to na online spravta, ne? Zdaj le sem jezen, zdaj le prepoznam svojo jezo, zdaj le me je zjezil, ker sem si želel, da bi pred večerjo skupaj zmolil, ampak kaj, kaj en otrok izmed 4-5 ja, pa druge kriv, posle. Tako, ja. Tako da je fajn, da to prepoznavamo. Zdaj odrasli je primerno, pa če nam ta pojem odraslost pristoji, pol pomeni, da smo sposobni čustva tudi sami zregulirati, prepoznati, imamo neko samoregulacijo razvito in se znamo tudi sami pomiriti. Zdaj, ali je umik tist način, ko ga jaz trenutno zmorem, da vidim, da sem tako jezen, da bi lahko začel tamle kakšne neprimerne besede govoriti bližnjim, a ne, in bi naredil več škode, ja, potem je v redu, če se omaknem za 2 minute, pa zberem svoje misli in pridem nazaj v enem kosu. Druga stvar je pa, če je stalna praksa umik, je pa umik slab. Slab princip, seveda. Da je stalno zgolj z umikom reguliram svoj čustveni svet, to pomeni, to ne bom nikoli zreguliral, pa v bistvu.
Umik je v bistvu izogibanje odnosom, nesposobnost potem tudi izreči stvari, tako da umik dolgoročno ne more biti recept. Ne, v odnosi, kdor se umika, pač pomeni, da si skozi z roko na kluki. Tako oče, ki ima roko na kluki, to pol pomeni, da mora drugi za njega skrbeti, ker če se bo užalil, če bo prizadet, bo odšel. Ali bo od večerja odšel, ko ne bo zmogel. Ne. Pa ga pet minut ne bo. Ne. In kako se bojo ostali imeli na božični večerji, če je oče toliko bogi, toliko prizadet, ker ne vem, kaj otrok vrgu na tla. Ne. Mislim, to je neprimerno. Ne. Tako da umik v osnovi dolgoročno ne more biti rešitev. No. Lahko pa je ena pot, če pač več kot toliko ne zmoremo, je povsem bolj, da se v izogib ekološki katastrofi čustveni. Ne. Ja, da se malo skup misli zberemo. Ni nič hudega in slabega, če mi zberamo svoje misli in čustva, da dobimo en stik sabo nazaj in da lahko spet gremo na polno v odnose. Ampak da je pa to raven sred božične večere, pa mečkam, no. Ni primerno, ne? So odrasle ljudi. Doktor Janez Sečnik, kako je s tem, ko, pa ne samo v praznikih, ampak kako se nekaj zgodi, ko je nekaj narobe v odnosu, pa potem včasih pride do mnogih očitkov. Kakšna je razlika med tem, da nekomu nekaj očitaš ali pa da nekaj želiš razčistiti? Kadar želimo nekaj razčistiti, je osnova, ne, tako kar rečejo te čist klasične knjige, tvoriti jaz stavke. Ne. Jaz se tako počutim, jaz sem tako opazil, torej, da govorimo iz sebe. Ne. Da govorimo o svojih občutkih, za katere sprejmemo odgovornost, da so moji, da si jih lastnimo in se ne gremo kle manipulacije nekih besednih zvez, češ se sem govoril o sebi, pravzaprav je pa ves čas bil pritisk na drugega usmerjen, tako da res povemo, kako mi je, kaj se me je dotaknil, kaj mi ni bilo všeč, kaj me je zabolel, kje sem čutil, da je bila meja moja, ne vem, poteptana ali pa da se ne počutam upoštevanega. Tako da vedno v nekem horizontu ranljivosti lastne, ki se jo pa učimo razvijati v odnosih, a ne? In če bomo s to ranljivostjo, s to krhkostjo prihajali nasprot bližnemu in mu tako sporočali stvari, je verjetnost, da se bo nasprotnik počutil napadenega ali pa skritiziranega dost manjša. Ne? Kar pa seveda še ne pomeni, da se on ne bo počutil skritiziranega, ampak tle se začne pa njegov svet, zakaj se on počuti skritiziranega, če sem jaz sporočil, kako se jaz počutim. Tle pa njegova pota. Ne? In v odnosih vedno v bistvu iščemo in se vedno na novo zarisujo te čustvene meje, kje se moj čustven svet začne, kje se konča in kje se začne čustven svet drugega, bližnjega. In to v odnosu prepoznavamo. In to so meje, to ni zlitje, ne? Ne, ni fajn, če se zlivamo v odnosih. Ker če se zlivamo, da prije do neke ego mase, mi tako čutimo, mi dva tako misljava. Ok, se lahko oba isto mislite, lahko oba isto čutite, ampak ni treba. Jaz sem moški, moške možgane, moja žena je ženska, ima ženske možgane, itak je že sama naravna značilnost, da bo ona drugač videla, drugač razumela, drugač doživela stvari kot jaz. In če si to lahko sporočava kot oseba osebi, potem se lahko tudi slišimo. Ne? In potem je seveda pomembno, da to sporočamo tudi kot starši otrokom v različnih obdobjih, a ne? Ja. Ko so majhni smo, zani heroji, ko so najstniki, se ne obnašamo primerno. Ja, zmer je fajn, če poskrbimo za varne odnose. No. Temelj varnih odnosov, ne, kjer lahko pol nekdo diha s polnimi pljuči in lahko pove, kar misli, kar čuti. To je osnova, ne, pomeni, da je strani staršev, ne, če govorijo zdaj o družinski dinamiki, strani staršev odsotnost napadanja, odsotnost ogrožanja otroka, odsotnost kritiziranja, kaznovanja, grožen, ne, in tako naprej. Te stvari zadržimo in preprosto damo prostor, da otrok lahko izrazi, kar čuti. Otroci pa seveda letom primerno izražajo svoje čustvo na različne načine. Od dvoletnika pa čakati, da bo čustveno paleto razgrnil in dal izraze temu, je pač argumentirana zabloda. Ne? Tako da absolutno, seveda najstniki so zelo hipersenzitivni, a ne? Hiter prepoznajo, so zelo občutljivi na sram tudi.
se hitro počutijo osramočene, hitro zaznajo, da smo mi stik z njimi prekinjali, pa da smo mečkom pritisnili na njih, hitro to prepoznajo in lahko hitro odskočijo, ali pa hitro se počutijo ogrožene, ali bojo nazaj napadali, ali bojo zbežali, pač nekaj se zgodi iz tega avtonomnega živčeja, beg, boj, zamrznitev, nekaj odkle reagirajo ven, zato moramo z najstniki izredno lepo delati, tako kaj z vsemi ostalimi, In potem so najstniki zelo hvaležna bitja, ratajo in so nam zelo naklonjeni in če mi naklonjenost do njih gojimo. Tako da mi v bistvu v družini starši, mi postavljamo, s kakšnimi vatli bomo šli. No. Mi dajemo tiste nivoje, koliko bojo odnosi spoštljivi, koliko ne bojo, koliko bojo ratali robustni, koliko bojo ratali zafrkljivi, cinični, ali ohranimo res neko spoštovanje. Ne. Cinični ste rekli, lahko postanejo tudi cinični, ne? Starši pogosto, ja. In kako se otroci takrat počutijo? Vi verjetno imate izkušnje tudi z otroki, ki so to doživeli. Ja, cinizem zmeri prebuja v drugem en občutke manj vrednosti, osramočenosti, ponižanja in direktno v avtonomnem živčnem sistemu se to kaže kot upad delovanja možganskih aktivnosti, ne? In dejansko na dolgi rok, če je ta obseg tega nekega sramotenja ali zasmehovanja tudi, če je to večji obseg, pač jasno in edino normalno je, da se bo otrok iz tazga odnosa začel umikati. To pomeni, da se začne dogajati neka disconnection, slabši stik in seveda otrok bo stran šel od tam, kjer mu je neprijetno. To je normalna zakonitost vseh živih biti, da od tam, kjer je bolečina, kar je neprijetno, se umaknemo. Je pa seveda za otroka hudo, če razvije ta način regulacije, da more umikati se pred lastnimi starši, ki naj bi mu nudili sicer zavetje, varnost, v tem primeru pa mu predstavljajo grožno notranjemu svetu. Tako da osramočenost, cinizem, ki smo omenila, ne, je sigurno skrajno neprimeren in uničuje odnose. Deluje v nasprotni smeri kot gradno odnoso. Zato moramo mi ta cinizem, te svoje vzgibe nekako drugač posortirati, jih prej prestrešiti. Če pa do tega pride, pa beseda oprosti zelo na mestu. Nič 1-512, 10-nič je naša telefonska številka. Dr. Janez Sečnik je z nami, studio afnaognistje.si pa je še ena pot, kamor nam lahko pišete, zastavite vprašanje. Govoriva o tem, kako nekako najti in poiskati mir in radost v teh prazničnih dneh. Rada bi se vrnila pa še, dr. Janez Sečnik, k temi, ki je vedno aktualna, ti družinski odnosi, otroci, starši. Lepo je pozovati, no, ko otroci zorijo, ko odraščajo, zaupajo in jih tudi spremljati. Rekli ste, če se pojavi potem ta cinizem, odklon, začnejo se odmikati od staršev, ki naj bi bili varnost. Se vam zdi, da je danes še veliko več nevarnosti, še več pasti prežinanje, kot naprimer pred 20 leti, ko nismo imeli socialnih omrežij? Ali je to kaj drugače ali temu pripisujemo preveč pozornosti, da jih bo vse, da jih odnaša samo v ta drugi svet? Ja, jaz vidim, da vsako obdobje, ne, na tem našem planetu prinese izzive, ne? Tako, neke izzive, ki jih je treba pač se soočiti z njimi, ne, in jih zagrabiti. Zdaj, velja zakonitost, ne, za človeške bitje vsekakor, pa za više razvite sesalce in tako naprej, ne, mi smo bitje odnosov. In mi želimo biti skup, imamo to gensko dispozicijo, imamo nevronske mreže tako ustvarjene, našo telo je tako skreirano, da brez odnosov nam ni za bit. In mi želimo biti skupaj, ta težna je. Tako da vse se začne pr stiku. In če so stiki dobre, če so vezi dobre v primarni družini, potem je to ključna varovalka, ki obvaruje otroka pred ostalimi temi stvarmi, ki jih svet ponuja, ne, a so to igrce, računalniki. Tako, ja. Tako da to je temeljna zaščita. Tako bomo najbolj obvarovali otroke pred slabimi vplivi. Ne tok s pridiganjem, žuganjem, omejevanjem. Tudi kontrolo. Ja. Ampak ključen je ta stik. In če je ta stik dober, nam bojo otroci zaupali, otroci nam bojo sledili.
če mi svojo držo tudi to živimo, če mi svojo držo to krepimo, potem ni razloga, da bi otrok razvil ene disfunkcije, če tako rečemo, ene patologijo, kot je neke odvisnosti od teh alunih stvari. Tako da vedno se začne par odnosu, no. Sigurno je to temelj, ja. Začne in konča, ne, če ja. Se konča. Doktor Janez Sušnik, Sečnik, oprostite, ne vem, zakaj sem, oprostite, res se vam pravičujem. Doktor Janez Sečnik, če greva zdaj k praznikom, navadno se za praznik potem srečamo s sorodniki, potem te vezi med sorodniki so tudi precej zanimive, na kako široko gremo, na kako široko se srečujemo, so to vsi stari, starši, pa tete, pa strici in tako naprej. In tudi tu je potem ena taka pisana paleta čustev ob teh srečanjih. Kako to zamejiti, obvladati? Ja, super je, če mi si upamo živeti na podlagi tega, kaj jaz želim, kaj jaz hočem. Kaj bi jaz rad, kaj jaz čutim, da bi bilo fajn, ne? Da izviram lahko iz svoje notranjosti. Ker tam jaz verjamem, da v svoji notranjosti se mi srečamo tudi s šepetom enega božjega glasu. In je super, če na podlagi tega lahko živimo. In to pomeni, da smo se lahko odpovedali enim zgolj moralnim normam, nekim dolžnostim, ki smo se jih mogoče naučili, ali pa ne, zgolj nekim merilom, kaj se spodobi, ne, nekim bontonom, ne vem. Jaz mislim, da je dost bolj osrečujoče živeti svoje notranjosti. Ne. Jaz tudi tako razumem sveto pismo, ne, da je Jezus prišel zapoved dopolniti, ne, in nam je dal svobodo, ne, mislim, je rekel svoboda, ljubezen, to. Ne. Tako da, če gremo iz tega vzgiba v odnose k domačim, k tetam, stricam, da tam bomo šli se k teti osedli, zato, ker bi jo mi radi nagovorili, ker bi nas zanima, kako ona živi, ker ne, nam je do tega mar, da bomo se ji približali, da bomo se povezali z njo. Potem, jaz mislim, se dobro konča, če je naša volja, naš interes. Če pa delamo to iz dolžnosti, iz spodobi se, iz moralne norme, potem pa se z nas zgodi, da bomo res sam kljukce naštepali po teh praznikih, zadovoljstvo pa ob tem ne bo, ampak bomo utrujeni, izčrpani in navličeni in bomo komu čakali, da prazniki minejo in da gremo lahko saj v meru ali nazaj v službo, ali pa ne vem, smučati sankar, da pride končno te dnevi. Tako da je fajn, da iz sebe lahko izviramo, no? Da ne gremo iz tega zunanjega okvira. Če greva zdaj v družino, ne, seveda izviramo iz sebe, potem se mož in žena dogovorita kako in kaj, ker tudi tu se že lahko pojavijo prva trenja, nekdo želi drugače kot drugi, dokje to prilagajanje. A veste kaj, jaz mislim, da prilagajanje kot tako ni zaželjeno v odnosih, recimo z ženo, ne? Zdaj, ja, mogoče v vsakodnevnih opravilih in tako, ampak če na dolgi rok se v odnosih pojavlja dinamika prilagajanja, običajno se to prilagajanje prevesi na enega izmed udeležencev. In zdaj si predstavljate nekega moža ali pa očeta, ki je prilagodljiv, ki je tok prijazen, tok prijeten, da bo zmeri odstopil. V bistvu bo na dolgi rok ta mož in ta oče izginjal v teh družinskih odnosih. Njegove volje več ni prepoznat, ker je ni, ker je bila itak že tokrat zdiliterana, on se je temu pač čist prilagodil. Kje je njegovo dostojanstvo, kje so njegova čustva, kaj se on želi, kaj on hoče, to začne izginjati v odnosih. Zato je nujno, da vsak ohrani svojo držo, vsak izrazi svoja pričakovanja, potem pa na nekem drugem nivoju lahko rečem, lej, jaz bi rad letos šel jaslice gledat frančiškanom, tebe slišim, da si jih ti ne želiš, pa ne bo po tvoje. Da lahko svobodno voljo to rečemo. Ne, da se prilagodimo, pa stisnemo zobe. To je tista razlika, ki jaz čutim. Čim gremo to stiskanje zob, na dolgi rok se bo vračal. In bo tista jeza prišla čez dva tedna. Ej, že zan, če jaz sem tiste jaslice šlo po tvoje, ne? Mislim, če gremo iz tega žrtvovanja in iz te krepostnosti spet not, ne pa iz svobodne volje, potem bo spet nekdo bo kratko vlekel, ali bo pa nekdo za nazaj slišal. Kaj pa potem, ko pa
postavimo primer, da sta mož in žena usklajena, ja. Imata enaka ista pričakovanja, potem pa so tu otroci. Uh-huh. Nekdo bi, drugi ne bi, pa so potem tu 2, 3, 4. Kaj pa zdaj? Ja. Kje je zdaj? Boš ubogal, ker moraš? Ali... To je izziv, ne? To ja. Je dejstvo, da je izziv. Velika družina je zmeri izziv vse te odnose usklejevati in usmerjati in tako, da nekak na konc ni nekih čustvenih pohabljencov, ne? Ja, tako. Da vsi nekaj morajo plačevati eno ceno za to, da pol kvazi smo neka družina navzven povezana na to. Tako da, fajn je pogovorce. Fajn je slišati otroka, ki reče, zakaj spet to, že lani smo šli, ne vem, in treba prijeti nasprot, tako da tudi slišimo potrebe pač vseh družinskih članov. Zdaj, če jih je velik, je pač teh potreb velik, vem, in čas je za starše to zelo naporno, prvič je slišati vse potrebe, jih usklajevati, sinhronizirati v času in prostoru, vse prevoze organizirati, je pa tako, ko otroci postajajo večji, ko postajajo mladostniki, je normalno in naravno, da imajo neke svoje, da imajo neke svoje ideje, neke svoje veselja in da pač ne bomo zmeri skup vsem vsi hodili več, ne vem, na neke praznovanja. In da to ne razumemo kot neko zdaj ali sovraštvo do ne vem koga, ker ni hotel jeti, v smislu sovraštvo otroka do babice, to ni sovraštvo ali pa hudobi, ali pa da ne gremo na te gabarite, ampak gre za to, da preprosto otrok je zmenen, da gre skavte na sankanje ta dan, kaj bomo tako zdaj, ne? Tako da je treba imeti eno prilagodivost in fleksibilnost, nujno, drugače pa sproščeno za mreč, če smo skoli zapovedovalci. Ja. Z nami je gospa Renata z Gameljem. Z Gamelj, dobro dan. Dobar dan, obema in vsem skupaj, ki nas poslušajo. Sem videla, da, oziroma slišala, da ljudje nekako ne kličejo, zgleda so vsi vpeti v to pospravljanje in kuhanje. Jaz sem se pa probala hiter naučiti tist, kar sem zdaj slišala v dvaju, ne? Da se je treba malo ustaviti, malo zadihati, mogoče malo spremeniti tole dinamiko današnjega hitenja, pa prisluhniti, kaj pa je zdaj lebi, a ne. Sta rekla, na čas bi se pa zdaj malo dol usedla pa poklicala vaju, pa najprej rekla, da sem vesela za tele vaše besede, ker mi dajo misel, ker je treba to večkrat slišati. Velikrat ni časa vzeti knjigo v roko in o tem brati in študirati. Zato sem vesela za gospoda Sečnika, ki to zdaj deli z nami, ki bi bil doma z družino v enem hitenju, pa si vzel čas za vse nas, a ne? In moram reči, da mogoče zadnjič sem poslušala od že nekaj časa nazaj od gospoda Čušina to krščansko zgodbo bi bilo treba prepovedati. A ne? In sem slišala to, a ne? No, so res starši zgajali, kaj je potrebno, kako ljubi drugega in če gledamo na te praznike, kako pripraviti vse za to, da bojo drugi okrog nasrečni. A ne? In tukaj res pozabljamo nase, da bi se ustavili. Mi je bilo všeč, ker bom rekla, to se moramo cel življenje učiti, ker če smo tako zgojo imeli, je potrebno res prisluhniti tudi vse v tem smislu, da se znamo ustaviti, da nismo skozi v vlogi žrtve, kako je meni hudo, kaj jaz nekaj, a ne, hkrati pa zelo zaslišala to, da danes a ne bi samo nekaj delali in hiteli, ampak si mogoče vzeli tudi čas za sprehod. A ne? In pol se včasih človek vpraša, ja, zdaj bom šel pa tam po vas, a ne? Kako bo pa to zgledal. Ampak preseči to samega sebe in jeti preko tega, kaj si bo kdo mislil, ker kukorkoli narediš, itak si bo vsak svojo zgodbo naredil, ampak vzbrati pogum in jeti mimo tega in narediti nekaj zase. In sem si rekla, nač, dokler bomo danes držali, kar bomo naredili, ostalo lahko počaka, ni treba. Itak, kaj konc praznikov, pridemo vsi nazaj, koliko nas tiši, koliko je bilo vsega polno in si doskrat rečemo, se znamo ustaviti ob majhnih stvarih, da ne rabimo veliko, da si vzamemo čas, ne sem za drugega, tudi zase, tako, ko sta že velikrat omenila in bi rada rekla res hvala za tole bogato, bom rekla, misel in pričevanje. Želim vam ene lepe praznike, res v miru in tako vama kot celi radijski ekipi in ostalim poslušalcem. Hvala, da posemete. Iskrena hvala, gospa Renata, ker ste se ustavili, ker ste poklicali, tudi vam blagoslova in vsega dobrega želimo. Ja, enako, ja.
Tako, doktor Janez, evo, res hvala, ker ste prekinili tok, vem, da družinski, da imate doma zanimivo družinsko dinamiko in da bi zdaj lahko počeli marsikaj drugega in ste danes res tako čez noč prišli in naredili veliko lepega, kot slišite zdaj. Zanima me pa še nekaj. Rekli ste večkrat danes, pravzaprav se obračava k čustvom. Gospa Renata je omenila nekaj, česar so nas naučili naši starši, to je bilo potrpi, prilagodi se. Fanti ste ves čas poslušali kot dečki, ne jokajte. In zdaj ste to odrasli moški, ki pa naenkrat morate kazati čustva. Tak velik premik se je zgodil. Ja. Mislim, da smo mi ta generacija, ki ga zelo občuti. Ja, res je, ja. Zdaj, kaj ne rečem, moj komentar na to. Zdaj, sigurno je pomembno, da mi ta čustva, ki so čist naravna, ne, čustva so nekaj naravnega, čustva niso nekaj, kar so se psihologi spomnili med malco. Ne. Ja. Ampak so čustva so v bistvu neka telesna stanja. Ne, in kadar jokamo in kadar, takrat rečemo, da smo žalostni, ne, recimo, ne, kadar zardimo in kadar na mišični tonus pade, ko se pogled povesi, takrat rečemo, ok, to je pa zdaj osramočenost, ne, in tako naprej. Čustva so pač, damo neke besede nekim telesnim stanjem v bistvu, ne. Ja, in čustva so že od nekdaj prisotna, sam so bila res zaobidena, preveč so bila zaobidena, premalo si jih je upoštevali in potem posameznik zgubila notranji kompas. Ne. Čustva so nam lahko en usmerjevalc notranji, ne. Zato so položena v nas. Ne. Če čutim jezo, je to signal, da je nekaj narobe v položaju in me nekaj izmotel. Ne, in imamo jezo. Ne. Ne vem, če čutim osramočenost, če mi pogled pade, ja, pomeni, da nekdo se povzdiguje nad mene, recimo. Ne. Itd. Pač čustva so nam nek kazalc dober in je super, če jih se naučimo z njimi delati, rukvati, jih prepoznavati, poimenovati, a ne, da krepimo neko čustveno abecedo, ker potem nam bo lažje. Pol čustva niso več tako breme in tak napor in tak ne bodi ga treba, ampak so postanejo dobrodošla, ker nam pobarvajo naše dneve, nam ojačajo doživljanje, ne, in nam omogočajo pravzaprav doživljanje, ne, intenzivnejše. Tako da čustva ratajo nekaj, kar so res mavrice vsakodnevnega življenja. In je škoda, da se jim ozrečemo in je škoda, da bi jih zaterali in da bi jih dol pritiskali in da bi jih ne upoštevali. In lahko bi danes sklenila, ne, da se je oddaja potem prevesila prav v to, kot beremo v zapovedih, ne, ljubi svojega Boga, ljubi svojega bližnega, kakor samega sebe. Ta kakor samega sebe smo kar preskočili. Danes ste ga lepo, dr. Janez Sečnik, ta pomen pripeljali ven. In čustva, kot ste rekli, so v nas, so zelo glasna, lahko jih prepoznamo in je prav, da stopimo najprej v stik sami seboj. Ob koncu pa vendarle ne bi pozabila na vse bolne. Med nami od otrok do staršev, do odraslih in tudi tiste, ki so mogoče v tem trenutku žalujoči, ki bodo pa praznovali Božič brez nekoga. Kako pa tu najti moč, oporo? Ja, ko to izrekate, ne, mene kar mrazija, veste, poroka, to je srhljivo, ne, biti sam na božični večer. Jaz te izkušnje nimam, ne, mora biti zopra, ne, še pa še zajedljivo, ne, težke občutki, ne, amen ben nima rad, ne, amen mu ne prepadam, a nimam neke vrednosti, to gre globok zelo občutek vrednosti, tudi ali pa ne vrednosti, ne, ne, mogoče celo zapuščenosti, ne, ne vem, to je sigurno zelo zajedljivo, zelo britka bolezen znotraj duše, bi rekel. Ne. Zdaj, verjetno, neverjetno, je pa tako, da eni posamezniki so že k temu bolj nagnani in na praznikih pride toliko intenzivnejše ven. Spet drugi posamezniki, čeprav so sami, se znajdejo, pa se uspejo povezati. Ali prek telefonov, ali prek knjig, ali prek radio, ne vem, da pa se ne srečuje toliko intenzivno s temi občutki. No? Tako da neke aktivnosti lahko tudi tist posameznik, ki čuti neko osamljenost sicer, ali pa da se ne uspe, ne zmore povezati v odnosih, ali pa tudi realno možnosti nima v neki bolenci, ne, ne vem. Ampak vidim neke aktivnosti, vendar lahko mi izmeri naredimo. No?
nekaj vprašanje, kaj nas notranje hromi, kaj nas zavira, da ne uspemo nekih korakov iz tega ven nares, iz tega našega horizonta čustvenega, no? da smo vendar to osamljeno, tok neke osamljenosti nosimo sabo. Zakaj se tudi v realnem življenju, tudi izven praznikov, ne uspemo tok povezati? Kje so tiste barijere? No? Tako da nekaj govori to tudi o nas, no? Ta osamljenost, da je med prazniki tok intenzivna. Ker eni ljudje tudi so, ali živijo samski, ali so tudi kaj bolni, ali kaj, pa se vse nekako povežejo z drugimi. Uh-huh. Se znajdejo v enih skupnostih, ali v kakšnih župniščih, ali zdaj so tajzejski, teli romari prihajajo, pa jih povabijo. Uh-huh. In to jih vabijo, eni so 80 stari, pa jih povabijo na dom, drugi pa ne, pa bojo sami živeli. Že zdaj vem, da bojo sami za Božič. Ampak povabil pa nisem benga. Recimo, hočem reči, ne zdaj, da moramo vsi te zemljske romare vabiti, hočem povedati, neke možnosti so, neke aktivnosti lahko delamo. In neke aktivnosti na neke vire se lahko naslonimo tudi takrat, ker ni praznikov. In je fajn tudi takrat nekaj delati v smeri odnosov. Ne, da smo takrat gremo v službo, se nekaj sicer na neki dnevni ravni nekaj srečujemo z ljudmi, pa pa pridejo praznike, pa je to kot brezno. Ne? Tako da super je in jaz mislim, da je pomembno itak odnose skozi vlagati in jih krepiti in razvijati. Seveda, vsak ima pa svojo pot, vsak ima svoj razlog, zakaj je tam, kaj je. In ne gre kaj nobenega obsojati ali pa mu pripisovati, zakaj nač se ne zmiga in tako naprej. To sploh ne. To sploh ne. Kle so vse sort zgodbe v zadju, tako da ima vsakem svoj razlog. Je pa super, če vsak uspe neke korake narediti, no, iz tega ven. Upam, da vam jih bo uspelo narediti in želim vam, drage poslušalke, cenjeni poslušalci, da te praznične dni, da preživite lepo med tistimi, ki so vam ljubi in dragi, da veste, da se rojeva Jezus, da prihaja luč in da tudi v tej hvaležnosti, da imamo vero, se povežemo in smo neka velika močna družina, ki se veseli rojstva rešenika. Doktor Janez Sečnik, hvala, ker ste prišli. Upam, da še kdaj in iskreno se vam opravičujem zaradi menjave vašega priimka. Mislim, da se mi je dvakrat zgodilo ali trikrat. Ampak ja, sem kar preživela. Ste in zato zdaj kar vabilo predvsemi, da se nam pridružite prihodnje leto še kdaj in da utrdiva tole znanje. Hvala tudi vam za vabilo, pa tudi jaz sem poslušalcem želim veliko blagoslova, veliko milosti. Tako, srečno in z Bogom. Sreden je. Za življenje.